Občinsko nagrado je za požrtvovalno delo prejela dolgoletna članica in predsednica Društva podeželskih žensk Šmarjeta Alenka Avsec. Ja, ta nagrada mi veliko pomeni, tudi za nadaljno delo, ker sem spet izvoljena za 4 leta za predsednico in mislim, da bom mogla zdaj še bolj delati. Občinski priznanji sta za udejstvovanje v več društvih in prispevek k dobrobiti lokalne skupnosti prejela predsednik društva Ajda Dolenska Jože Lusavec ter gonilna sila in poveljnik Belocrkovškega prostovoljnega gasilskega društva Aleksander Pavlič. To priznanje mi pač za neko plačilo za 40 ali pa še kakšno leto več dela, ne, tudi v krajevni skupnosti kot v društvih, ne, pa spodbuda za naprej. Ne. V prvi vrsti zahvala za to priznanje, gre moji družini, gre prijateljem, tovaršem, gasilcem in pa seveda športnikom, ne. Ker sam v taki akciji toliko let ne more zdržati, tako da brez širše pomoči v prostovoljstvu enostavno ne gre. Županovi priznanji pa sta prejela Aleš Lindič za inovativen pristop k motivaciji šolskih otrok za gibanje in zdrav življenjski slog ter v imenu nogometnega kluba Bela Cerkev Matjaž Prudič. Slavnostni govornik na seji je bil minister za razvoj in evropsko kohezijsko politiko Zvonko Černač, ki je med drugim izpostavil posluh vlade za potrebe občin. In programi, ki so zastavljeni za prihodnja leta, tako večletni finančni okvir kot načrt za okrevanje in odpornost, namenjajo tako komunalni, gospodarski kot širši družbeni infrastrukturi znatna sredstva. Tako da vlada se zaveda tega, da je država toliko močna, kot so močne občine. Prvi razpis bo predvidoma objavljen še letos. Šmarješka občina z odlično finančno kondicijo, brez dolgov in kar 6 načrti je na razpise dobro pripravljena, poudarja župan. Gre za izgradnjo komunalne infrastrukture v Dolenjem Kronovem, v Spodnji Družinski vasi, poslovna cona Kronovo, Vinica, vodovod, visoka cona Vini vrh in pa komunalna infrastruktura Zmure Šmarjeta. Skupna vrednost nekaj čez 7 milijonov evrov. Od tega se nadejajo dobrih 4 milijonov evrov nepovratnih sredstev.